Ker na prvem krogu predsedniških volitev nobeden od kandidatov ni prejel večine glasov, so se Moldavci minuli konec tedna znova odpravili na volišča. Za predsedniški položaj sta se potegovala dosedanja predsednica Maja Sandu, ki je 20. oktobra prejela 42% glasov, in Aleksandr Stoyanoglo, ki ga je v prvem krogu podprlo približno 26% volivcev. Glede na zadnje podatke je v drugem krogu skoraj 55% podpore zmagala Sandujeva. Moldavija je zmagovalna. Dragi Moldavci, danes ste poskrbeli za lekcijo demokraciji, ki je vredna tega, da bi jo zapisali v zgodovinske knjige. Danes ste rešili Moldavijo. Volilna udeležba je bila približno 54%, izidi glasovanja pa so bili več ur negotovi, saj je bil po zaprtju volišč dlje časa v prednosti Stoyanoglo. Na končne rezultate so bistveno vplivali glasovi iz območja moldavske prestolnice in volišč v tujini. Naslednjih naj bi svoj glas namreč oddalo več kot 300 tisoč Moldavk in Moldavcev. Tako kot nedavni referendum o približevanju Moldavije Evropski uniji, so tudi predsedniške volitve zaznamovale trditve o tujem vmešavanju v volilni proces, zlasti strani Rusije. Moldavija je pod udarom, kakršnega v zgodovini celotne Evrope še ni bilo. Gre za umazan denar, nezakonito kupovanje glasov, vmešavanje tujih sovražnih sil in kriminalnih združb v volilne procese, laži, sejanje sovraštva in strahu v družbi. Naši ljudje so se združili, danes gre za zmago državljanov in svobode. Zmagala sta mir in upanje za boljše življenje. Kandidat opozicijske Rusiji naklonjene stranke socialistov je sicer zanikal domnevne povezave z Moskvo in po objavi začasnih rezultatov svoje podpornike pozval, naj ne glede na izide ostanejo mirni. Nimam nobenih stikov s Kremljem. Niti s predstavniki drugih držav, niti s posebnimi službami. In če ste do zdaj opazovali, se ni pojavila nobena informacija, da sem oseba, ki ima takšne povezave. Sem oseba, ki se bo zavzemala le za interese Republike Moldavije. Sandujeva je za vstop Moldavije v Evropsko unijo zaprosila potem, ko je Rusija leta 2022 napadla Ukrajino, pristopna pogajanja pa so se uradno začela junija letos. Na referendumu, ki je potekal 20. oktobra, je članstvo v Evropski uniji podprlo 50,35% vprašanih. Mnogi pa so za tesen rezultat okrivili tuje vmešavanje. Policija je med drugim sporočila, da je razkrila rusko shemo kupovanja glasov, ki bi lahko vplivala na kar četrtino glasovnic.